Ole, živo, tole je današnje kosilo iz Zlate jame, se zahvaljujem materi zemlji, po očetu duhu. Tele noter imamo češnjo paradižnik, stoletno čebulo, kumare, origano, bazilika, timijan, to je vse z vrta. To je vse z tega vrta. To je najboljši božji hipermarket, supermarket. Niti ene kapljice strupovni gor, pesticidov, fungicidov, insekticidov, nič. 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 Dobro teke.